z naslednjo zgodbo, sicer zgodba Escape Roomov Enigmarium, Nataša Potočnik. Jaz bom kar ostala, da vas malo grejem, pa da sebe malo grejem. Lahko začnem z vprašanjem, kdo od vas je že odigral Escape Room igro? No, me veseli. To pomeni, da lahko mičkam skrajšam, kaj Escape Room igra sploh je. Vse bom pa poskusila povabiti, da pridete, da vas prepričam, da to ni nič strašnega. Torej, klik. Kaj je Escape Room igra? Je zabavna igra za 2 do 5 igralcev, kjer vas odtrgamo od računalniških monitorjev in spravimo v resnično sobo z resničnimi prijatelji in z zelo raznolikimi izzivi, kjer bo vsak prišel na svoj račun, nekdo malo več logike, nekdo nekaj najde, skriti predmet, mogoče fino motorika. Seveda imamo tukaj tudi naše prijazne game masterje, ki vam lahko pošljajo namig. Cilj je, da rešite neko nalogo, rešite svet in pobegnete v roku 1 ure. Seveda z navdušenjem, z majčkim adrenalina in z zavedanjem, da sam mogoče to ne bi zmogel, ampak da smo s sodelovanjem boljši. In o sodelovanju bom danes kar veliko govorila. Skratka, potem, ko smo odprli oziroma kreirali prvo povsem izvirno sobo v Ljubljani, smo danes preko igrifikacije v turizmu prišli do tega, da smo pravzaprav trendsetterji tega področja, kar v svetovnem merilu, pa da se ne bi hvalila, vam bom potem kasneje povedala, kaj vse to pomeni. Strašno sem vesela, da se je naš prvi projekt razmišljanja out of the room. Veste, noben noče biti zaklenjen v sobi več kot 60 minut, pa tudi mi nismo hoteli biti zaklenjeni v našem konceptu. Zato smo hitro začeli razmišljati, kaj lahko naredimo drugače, kje smo lahko bolj kreativni, kje smo lahko drugačni. In prav tu v Kranjski Gori je zrasel naš prvi projekt, ki je drugačen, to je bil Escape Igloo iz pravega snega na smučišču. Prinesel nam je nagrado snovalec, ampak tudi mnogo več idejo, da lahko naredimo nekaj drugače. Tako da zelo hitro so prišle naše prve sobe, ki so povezane z resnično zgodovino. Recimo v Zagrebu nismo bili prvi na trgu, ko smo se odločili odpreti Escape Room. Rekli smo, kje smo lahko drugačni? Poiščimo eno resnično zgodbo iz zgodovine in jo prenesimo v igro. Našli smo Barico Cindek, resnično osebo, ki je živela tam nekje v srednjem veku. Bila je obtožena čarovništva in bila je edina ženska, ki je uspelo rešiti se te obtožbe. V naši sobi potujete v srednji vek z časovnim strojem. Zveste zelo veliko o življenju v tej temačni dobi, hkrati pa tudi, kako se je Barici uspelo rešiti. To je skrivnostni primer zagrebške čarovnice. Podobno sobo imamo blizu vašega Rožmarina v Mariboru in tudi v Ljubljani gredo vse sobe zdaj v tako smer. Naj omenim samo našo zadnjo sobo v Laškem, eno čudovito sodelovanje prav z Stik Laško. Gre za sobo, ki je bila narejena v isti hiši, kjer je bil zvarjen prvi vrček piva. Jasno, soba je na temo pivovarstvo. In še nekaj v tej sobi pridejo na račun prav vsa čutila, tudi okušanje. Tako da zelo zanimiva soba. Pa tudi zveste nekaj novega o starih stvarih. Če govorimo o igrifikaciji. Igrifikacija to pomeni, da vzamemo elemente igre in jih dodamo na mogoče neko obstoječo kulturno ali zgodovinsko dediščino. Zato je nastal naš igrificiran mestni sprehod, temu več ne moremo reči Escape Room, ker je pač outdoor pustolovščina, ima pa elemente Escape Room, to je 7-krat zaklenjena knjiga. Ko rešite prvo uganko, se vam odpre ključavnica, se odpre naslednji list, na njem vas peljemo nekam drugam v mestu, zveste je mogoče majčkeno manj znan delček mestne zgodovine, vse skupaj je seveda zapakirano v zabavno zgodbo in tako rešujete uganke. In si ogledate mesto na povsem drugačen, doslej še neviden način. To je super ideja tudi za večje skupine, se lahko ekipe razdelimo v skupine po 5 in imamo tako tudi do 100 ekip, ne, do 20 ekip hkrati, do 100 udeležencev
Igro lahko igramo v Ljubljani, Mariboru, Laškem in Zagrebu. Ko govorim o igrifikaciji, verjetno vsi veste, da število tujih turistov narašča, ampak število obiskovalcev v muzejih, tujih obiskovalcev v muzejih pa ne narašča. Danes se morajo muzeji za svoje obiskovalce boriti z drugimi takimi zabavnimi aktivnostmi, med njimi smo tudi mi, escape roomi. In evo, spet sem zelo ponosna, da smo danes prav tukaj, zato ker prvi igrificiran projekt je nastal v Planinskem muzeju v Mojstrani. Prejeli so star bivak, ki je bil pač namenjen, da bo muzejski eksponat. Lahko bi ga samo postavili, to bi bilo dokaj dolgočasno, veste. Turisti si želijo biti aktivni, ne samo nekaj videti, ampak aktivno sodelovati. Zato je Planinski muzej prišel na idejo, da bi to igrificirali. V čast mi je, da so povabili nas. Pod temle bivakom, ki ga vidite, so vkopani ladijski kontejnerji, v njih pa poteka zgodba. Vi ste v gorah, zajela vas je nevihta in čakajo vas 4 napete planinske preizkušnje, da si lahko sploh rešite v bivak in si ga ogledate na ta način. To je zagotovo pravi recept, da boste prišli navdušeni, da tega ne boste pozabili in boste tudi drugim povedali, kaj ste doživeli. Ja, pri igrifikaciji smo pač, se mi zdi, dobili šele krila, tako da smo naredili prvi escape projekt Escape Castle v Svet Vinčenatu pri Pulju. Tudi to je eno zanimivo sodelovanje. Mestna občina Svet Vinčenat je vedela, da pravzaprav z dodajanjem nove vsebine eni zgodovinski dediščini lahko oplemeniti ne samo zidove tega gradu, ampak tudi prinese življenje celi vasici. To je zelo zabavna igra, kjer odkrivamo resnično zgodovino in legende, ob tem se pa izvrstno zabavamo. Aha, čakajte, da se vrnem še. Tukaj bi rada samo povedala, da bo v novembru na Ljubljanskem gradu živel naš nov projekt igrifikacije, v katerem bomo reševali ljubljanskega zmaja in da se silno veselimo. Kakšna je naša vizija za prihodnost? Sodelovanje. Absolutno sodelovanje. Mi sodelujemo, vidimo v sobi, kako smo boljši s sodelovanjem, zato sodelujemo tako z drugimi ponudniki naše escape room storitev, kot seveda sodelujemo tudi interdisciplinarno. Povezali smo se z znanstveniki, do zdaj smo sodelovali že v 2 znanstvenih raziskavah in na osnovi tega je tudi nastal projekt skupaj z profesorjem dr. Tomažem Kolarjem iz Ekonomske fakultete, to je Escape Workshop, kjer se pravzaprav v izkustveni delavnici lahko naučimo, kako z elementi igre oziroma igrifikacije, igrologije, kakor hočete, lahko izboljšamo tudi timske kompetence. Tako da zelo vabljeni. Pa mogoče bi lahko naredili še kakšno delavnico na temo igrifikacije v turizmu. Naš recept, tukaj se je malo pokvaril slajd, naš recept za kreiranje 5-zvezdičnih doživetij, za 5 zvezdic na TripAdvisorju pa je tak. Avtentična zgodba, se pravi, poiščemo eno zgodbo iz lokalnega okolja, lokalne zgodovine. Skrbimo od A do Ž za cel game flow, za dramaturgijo. Seveda, vse, kar naredimo, mora biti originalno. Ne strinjam se, da kopiramo, mislim, da ni prav, da kopiramo izvirne stvari, iščemo in to kreira tisto nepozabno doživetje, ki bo viralno in ki bo Slovenijo postavili na vrh kot najboljšo escape destinacijo. Hvala. Hvala, Nataša.